Zdaj, lahko rečem, da smo v Slovenski demokratski stranki resno prebrali koalicijsko pogodbo. Koalicijski sporazum je temelj delovanja vsake vlade. Verjetno je prebrala, če je pripravila koalicija, mora pa prebrati tudi opozicija, že zato, da ve, katere so prioritete nove vlade v prihodnjem mandatu. Zdaj, odziv tistih, ki največ vplačujejo ali pa ki prispevajo največ k slovenskemu BDP-ju, je bil zelo glasen in zelo, je zelo opozoril na bojazni, ki se gospodarstvu porajajo v zvezi z novo koalicijsko pogodbo. In glede na to, da mora biti koalicijska pogodba jasna in da mora jasno pokazati, kaj so prioritete vlade v prihodnje, smo se pač v Slovenski demokratski stranki odločili, da vložimo zahtevo za izredno sejo Komisije za nadzor javnih financ. Namreč koalicijska pogodba prikazuje cilje vlade in ravno namen koalicijske pogodbe je, da pokaže, kakšni so cilji vlade. Cilji vlade pa potem pomenijo tudi neke javnofinančne posledice. Zdaj, naša želja je, da se zapisano v koalicijski pogodbi zelo natančno ovrednoti, to pa zato, da bomo že v začetku mandata vsi državljanke in državljani, vsi, ki plačujemo davke, vsi, ki ustvarjamo v tej državi, natančno vedeli, koliko nas bo stala država v prihajajočem mandatu, oziroma koliko po 4 letih te vlade bo ta država bodisi dražja, bodisi cenejša. Zdaj, minister Bertoncelj, minister za finance, je na zaslišanju pred poslanci na svojem hearingu dejal, da ni sodeloval pri sestavljanju te koalicijske pogodbe in da ni neposredno seznanjen z težo teh ukrepov oziroma z sredstvi, ki jih predstavljeni ukrepi pomenijo za davkoplačevalce in celotno gospodarstvo v prihajajočem mandatu. Oglasil se je, to treba pozdraviti, Fiskalni svet, čeprav zato nima neposredne nuje, da to naredi, ampak se pravi, je treba pozdraviti to neodvisno telo, da se je odzvalo na te javne polemike in pripravilo poročilo oziroma oceno javnofinančnih in makroekonomskih posledic koalicijskega sporazuma. In ocene, ki so zapisane v tem poročilu, terjajo odgovor ustvarjalcev slovenske prihodnosti, ki jih najdemo na Gregorčičevi 25 v tem trenutku. Namreč Fiskalni svet je opozoril na možna tveganja, ki jih ima izvajanje te koalicijske pogodbe. Hkrati je zapisal, da dosledno izvajanje predvidenih ukrepov lahko znatno poslabša stanje javnih financ in da osnovni okvir koalicijske pogodbe kaže na občutno povečanje izdatka sektorja države ter povečanje davčne obremenitve gospodinjstev in gospodarstva. To pa zadeva vsakega izmed nas. In če želimo ocenjevati delo te vlade in če želimo, da je to delo vlade in sprejemanje ukrepov čim bolj transparentno, smo se v Slovenski demokratski stranki odločili, da vložimo zahtevo za sklic te seje. Zdaj, zelo pomembna ugotovitev v tej oceni Fiskalnega sveta je tudi ta, da bi dosledno izvajanje zapisanih ukrepov v koalicijskem sporazumu pomenilo odmik od zagotavljanja dolgoročne vzdržnosti javnih financ, torej v nasprotju z fiskalnim pravilom, torej v nasprotju z ustavno določeno fiskalno uravnoteženostjo. Z drugimi besedami, dosledno izvajanje te koalicijske pogodbe bi pomenila kršenje ustave. Zdaj, ker ne verjamem, da si koalicija prizadeva po lastni iniciativi kršiti ustavo, v bistvu je ta sklic te seje nekakšen wake-up call v začetku, s katerim želimo opozoriti, da mora vlada pri
ustvarjanju pogojev prihodnosti upoštevati ustavo in upamo, da bo vlada to razumela tudi kot na nek način pomoč, nek medij pogovora, kjer bodo verjetno sami podrobneje obrazložili, kaj so s posameznimi ukrepi mislili. V tej koalicijski pogodbi je še cela vrsta nedorečenosti, so nanizani številni ukrepi, ki imajo znatne javnofinančne učinke, pa so navedeni tako splošno, da se ne da in tudi fiskalni svet ni mogel neposredno ugotoviti vpliva na to finančno vzdržnost in že posedej relativno katastrofični oceni fiskalnega sveta dodajanje teh dodatnih ukrepov pomeni še večje breme za javne finance. Zdaj, če sledimo temu, kar ugotovil fiskalni svet, bo naša država po koncu mandata za davkoplačevalce dražja približno za nekih 17 do 30%, glede na proračun, ki se vsako leto steče z vidika oziroma odteče glede na odhodke. Glede na to, da se svetovno gospodarstvo giba v nekih ciklih, po časi rasti prihaja tudi čas krize, si predstavljajte vlado, ki bo prišla po tej vladi in bo morala zagotavljati finančno vzdržnost ob recimo 20% dražji državi. Temelj rasti izdatkov države verjetno mora biti vezan na sposobnost države, da zagotovi ustrezna sredstva, to pa pomeni glede na moč gospodarstva, glede na gospodarstvo rast in glede na dodano vrednost, ki jo tisti, ki ustvarjajo dodano vrednost v državi, lahko zagotovijo. Zato mislim, da je nujno potrebna razprava pač v tej uvodni fazi, da lahko na koncu koncev tudi odločevalci, torej vlada, na podlagi te razprave pač javnosti pove, kaj bo izvedla, v katerem obsegu bo izvedla in kaj bo morda odložila za kakšen drug ugodnejši trenutek. Zato smo predlagali tudi 2 predloga sklepov, ki naj jih Komisija za nadzor javnih financ na seji naslednji teden 3. oktobra sprejme, in sicer, da pozivamo Vlado Republike Slovenije, da v roku 30 dni od dneva sprejetja tega sklepa izračuna finančne učinke vseh ukrepov iz koalicijske pogodbe, torej tudi tisti, ki niso časovno ali pa zneskovno ali pa odstotkovno ovrednoteni, tako da bomo imeli na enem mestu zbrane vse podatke in hkrati, da naj se opredeli do ugotovitev oziroma do ocene fiskalnega sveta. Namreč, glede na to, da ta ocena ni bila podana po tej zakonodajni proceduri, kot je za primer recimo proračuna, vlada verjetno se sama po sebi ne bi opredelila do te ocene, mislim pa, da se mora že zato, da pokaže na nek način spoštovanje do tega telesa, neodvisnega telesa, ki je določen na podlagi ustavne spremembe in poda ocene ukrepov oziroma ocene tega, kar je fiskalni svet določil oziroma se opredelil glede na zaključke oziroma obljube iz koalicijske pogodbe. Želimo pač neko vsebinsko opredelitev do ocen fiskalnega sveta z vidika zagotavljanja vzdržnosti javnih financ. Minister za finance Bertoncelj je na hearingu to vse skozi ponavljal, kar pa ne gre skupaj z ostalimi obljubami v koalicijski pogodbi. In računamo, da bosta ti 2 dokumenta, torej posledica teh 2 sklepov, potem v sodelovanju z koalicijsko pogodbo in to oceno fiskalnega sveta, ključna dokumenta, na podlagi katerega bomo potem presojali finančno delovanje in javnofinančno vzdržnostni namen te vlade za prihajajoče obdobje. Zdaj pa, če bi kakšno vprašanje. Fiskalni svet se je opredelil pač v glavnem do ukrepov, ki so vezani tako ali drugače na davke. Kako pa ocenjujete pač druge ukrepe, ki so pač naslov seje pač malo širši, govori o napadu na gospodarstvo? Pač o čem govorimo konkretno? Zdaj,
Zdaj govorimo o vseh, zdaj imamo neko uradno oceno telesa, torej fiskalnega sveta, ki ni moral podati celotne slike. Recimo v tej oceni ni vključeno niti povečanje sredstev za javni sektor, kar pomeni, da to najmanj 260 milijonov dodatno pomeni še breme za slovenski proračun. Recimo ni ovrednoten zagotavljanje virov financiranja krepitve gradbeništva, ni ovrednoten podvojitev sredstev za nevladne organizacije in samozaposlene v kulturi, ni ovrednoten ali pa natančno določen širitev kroga upravičencev do socialnih transferjev, širitev kroga upravičencev do varstvenega dodatka in tako naprej. Teh naštetih obljub v koalicijski pogodbi je še veliko, nanizanih je več 10 njih, niso pa ovrednotene, zato tudi fiskalni svet ni mogel ne časovno, ne vrednostno jih v tej skupni analizi, potem koliko prispevajo k odpiranju škar fiskalnega napora države, prispevati. Zdaj, to vlado sestavljajo stranke, ki so nenehno govorile, da v času debelih krav v mandatu 2004-2008 je treba kaščo polniti z sredstvi za slabe čase. Zdaj imamo torej ta čas gospodarske rasti, koalicijska pogodba pravi, da bo kašče odprla in vse razdala. In zdaj smo v nekem nenavadnem času, ko torej tisti, ki so zagovarjali drugačno politiko pred 10 leti, danes počnejo ravno to, proti čemer so se narativno tudi borili. In verjamem, da bojo ravno ta sklic pa to razpravo sprejeli kot dobronameren predlog, da morda uvidijo, da zapisi v koalicijski pogodbi niso tako enostavno uresničljivi, kot bi se morda komu zdeli. Mislim, sem hotel en komentar na ukrepe, ki niso toliko vezani na finance v zvezi z sodelovanjem zaposlenih v lastništvu podjetja, pa te grožnje z nacionalizacijo. Ja, zdaj, te stvari so več ali manj navržene v tej koalicijski pogodbi, ker se verjetno določenemu delu občinstva tudi zdijo pomembne, verjetno tudi kakšni od koalicijskih strank so bile to ključne, da so sploh podpisale ali sporazum ali koalicijo. Mi, ne vi, ne jaz, ne ostali pa ne vemo, kaj konkretno to pomeni in kaj to za sabo prinese. In ravno temu je namenjena ta seja in prvi sklep, da vlada natančno opredeli, ovrednoti časovno, umesti in tudi vsebinsko razloži posameznega od teh sklepov. Še kakšno vprašanje? Če ne, se zahvaljujem za vašo pozornost.